Čistilna naprava v Postojni, ki sicer obratuje že od leta 1985, je bila danes v povsem novi podobi, predvsem pa tehnološko modernejša in zmogljivejša, predstavljena javnosti. Ob tej priložnosti je potekala tudi krajša slovesnost, na kateri so postojnski župan Igor Marentič, direktor podjetja Kovod Postojna David Penko ter sekretar za področje okolja in prostora na občini Postojna Robert Ozbič nov objekt, vreden 3,5 milijona evrov, tudi uradno odprli. Dogodku so prisostovali povabljeni gostje in ostala javnost, ki je celodnevni dan odprtih vrat izkoristila za celovito ogled čistilne naprave in seznanitev z njenim delovanjem. Vzdušje ob odprtju je popestril otroški zbor osnovne šole Antona Globočnika. Tehnološko gledano je v bistvu za povsem novo čistilno napravo. Razlika med staro in novo je že v velikosti, se pravi tista, ki je bila zgrajena leta 85, je bila velikosti 14 500 populacijskih enot. To, ko odpiramo se danes, je 21 000 enot. Razlika je pa seveda v tehnologiji čiščenja, ker v 30 letih so se te tehnologije popolnoma spremenile. Že na dotoku imamo bolj redke grablje, se pravi, bolj goste grablje, se pravi, pobiramo več odpadkov že na dotoku na čistilno napravo. Potem imamo biološke bazene, kapacitete skoraj trikratno, kot je imela stara čistilna naprava. Na istoku imamo UV dezinfekcijo. Potem imamo egalizacijski bazen, s katerim preprečujemo, da bi v potok stržen spustili prekomerne količine vode naenkrat in da bi pač zadeva vse odplahnila. Tako da razlika pač je, kot bi gledali strpa nov avto, no, nekaj taga. Seveda je to velik doprinos k okolju, ker tudi stara čistilna naprava je bila tudi premajhna in ni bila sposobna očistiti odpadnih vod iz celotnega mesta Postojna. Ob celoviti prenovi čistilne naprave, ki je povsem tehnične narave, ni bil zanemarjen niti izobraževalni vidik, ki ga imajo lahko tovrstni objekti. Po uspešnem zgledu pivške čistilne naprave je tudi centralna čistilna naprava Postojna dobila svojo učno pot. Nekako s temi izobraževanji smo začeli s projektom Vodko, ki se zdaj odvija že četrto leto. Se je začel s tem šolskim letom. Stremimo pa k temu, da bi v bistvu tudi to zadevo nadgradili in sicer, da bi tudi tako tukaj je pač začetek na čistilni napravi, ki jo otvarjamo danes za učno pot za najmlajše, pa tudi za starejše, ker je tako zasnovana, da jo lahko vsi pogledajo. Želimo v bistvu osveščati in ozaveščati ljudi, kaj pomeni, če dobimo na čistilno napravo odpadke, naprimer, ki ne sodijo v kanalizacijski sistem. In seveda logično je, da se začne pri mlajših, ker pač tisti največ povejo tudi starejšim in učinki, ki so merljivi, se tudi že kažejo. Tako da vsekakor ena taka tudi pomembna zadeva, ki bo tudi novost tukaj na Postojnskem, seveda v tej priložnosti, povabim vse šole iz Postojne, pa tudi mogoče izven širšega, se pravi v širšem okolju Cerknica, Ilirska Bistrica, kjer takih zadev še nimajo, pa mogoče se bo kdo zgledoval pri nas, oziroma do takrat so lepo vabljeni vsi tudi k nam, da nas pridejo pogledati. Šolsko leto 2017-2018 se v klopeh šolskega centra Postojna zaključuje z roki splošne in poklicne mature. Novo šolsko leto pa prinaša tudi nove projekte. Spomladanski roki so prinesli rezultate, s katerimi smo, moram reči, kar zadovoljni. Torej, kot običajno so dijaki opravljali eksterna preverjanja znanja na področju splošne in poklicne mature. Na področju splošne mature je letos opravljalo maturo 71 gimnazijcev, nekaj v Postojni, nekaj v Ilirski Bistrici. Uspešnih je bilo v prvem roku 64, nekako v slovenskem povprečju. In tudi v tem spomladanskem roku smo pridelali dva zlata maturanta z 32 točkami splošne mature, je postal zlati maturant Anej Ogrizek, Jaka Štrozek pa je dosegel 30 točk na splošni maturi. Imeli smo še nekaj dijakinj z 28 točkami, Eva Štefančič, Sara Hreščak, Manca Petrovčič, Urška Torkar, Rebeka Ujčič je dosegla 27 točk, tako da so bili rezultati tudi ti zelo dobri. Včasih je kanček sreče in mogoče trenutek zbranosti tisti, ki ti prinese tisto dodatno točko do 30 ali pa ti odnese. Na poklicni maturi so opravljali maturo dijaki ekonomski tehniki, strojni tehniki in tehniki računalništva.
Skupaj je opravljalo poklicno maturo 66 dijakov v spomladanskem roku, 61 je bilo uspešnih, nekako v slovenskem povprečju, no in tudi naši dijaki na strokovnih šolah so se odlično odrezali. Tri zlate maturante imamo v letošnjem šolskem letu z vsemi točkami, se pravi tisti diamantni maturant je postal Matija Stražiša z vsemi 23 točkami, strojni tehnik. Potem imamo pa še enega strojnega tehnika, to je Leo Umek, ki je dosegel 22 točk in postal tudi zlati maturant poklicne mature, ter Žiga Zalar, ekonomski tehnik, tudi z 22 točkami. Tako da so bili rezultati razveseljivi, no vsekakor pa smo tudi v tem jesenskem roku že skoraj da zaključili z obveznostmi tako na splošni kot poklicni maturi. Jesenski rok je potekal od 24. avgusta, zaključujemo zdaj le v začetku septembra, 5. septembra, tako na splošni kot na poklicni maturi. No in rezultati bodo pa znani za poklicno maturo 7. septembra, za splošno maturo pa 17. septembra. Je povedala direktorica in izpostavila uspehe dijakov na državnem in mednarodnem nivoju. Nekateri potem seveda uspejo doseči tudi na državnem nivoju odlične rezultate. Proti ali pa ob koncu šolskega leta je prav, da omenimo našega zlatega maturanta Aneja Ogriska, ki se je v juliju udeležil Balkanske geografske olimpijade v Romuniji in osvojil tam bronasto kolajno. Tudi naši strojniki v tem spomladanskem roku vsako leto sodelujejo na nagradah oziroma razpisih podjetja Audax za področje modeliranja in tudi letos imamo na šoli eno bronasto in eno srebrno priznanje za dva naša strojnika, Jan Debevec in Klemen Vampel sta se odlično odrezala tudi na teh tekmovanjih. Že vrsto let šola uspešno deluje na področju mednarodnih projektov. Na področju Erasmus Plusa in ostalih projektov, ki so kar precej financirani tudi skozi evropska sredstva. Tudi v razpisih, ki so bili za 2018, smo bili uspešni, tako da smo za splošno izobraževanje poleg vseh ostalih že, bom rekli, projektov, ki so v teku, pridobili še dva dodatna projekta in sicer eno je za področje družboslovja ter jezikovno področje na temo migracij, ter področje kompetenc 21. stoletja, to je področje kritičnega mišljenja in pa čustvene inteligence. Oba dva projekta sta dvoletna projekta, financirana iz evropskih sredstev in omogočata pravzaprav kar bistveno popestritev tekočega šolskega dela z aktivnostmi, ki so potem mednarodno usmerjene. No, recimo gimnazija ima v letošnjem letu kar precej izzivov, precej programov. Vključeni smo v projekt Nama poti, to je področje naravoslovne pismenosti in tudi v projekt podjetnosti v gimnazijskem programu, ki poteka v letošnjem letu in pravzaprav tudi v gimnazijski program prinaša določene vsebine, ki se vežejo na dvig kompetenc podjetnosti v splošnem izobraževanju. Pripravljajo se tudi na izvajanje projekta, s katerim bodo izobraževali tudi odrasle. Precej aktivnosti je bilo tudi na tem področju. Vključeni smo v tako imenovan projekt Munera in gre za projekt, ki se financira v glavnem iz evropskih sredstev, deloma iz tudi nacionalnih, za štiriletno obdobje, za obdobje 2018-2022, tako da smo dobili precej sredstev za področje tako formalnega izobraževanja, se pravi za šolnine, za študente, pa tudi za prekvalifikacije za štiriletne programe, pa tudi neformalnega izobraževanja, gre za 50-urne tečaje, usposabljanja, ki jih bo šola pripravljala v sodelovanju z lokalnim gospodarstvom in vsekakor bomo za to področje izkoristili tudi naš nov izobraževalni center sodobnih tehnologij, kjer bo kar nekaj teh vsebin povezano s področjem strojništva, prav gotovo pa so aktualna tudi druga področja od jezikov do, bomo rekli, mehkih veščin, ki so že nekako te informacije zaokrožile po lokalnem gospodarstvu in verjamem, da jih bodo tako podjetja kot zaposleni s pridom uporabili. Dolge poletne večere v centru Postojne je leto že jubilejno 10. popestril festival Kulturni utrip poletja, ki je svojim raznovrstnim programom
privabil ljubitelje in ljubiteljice glasbe, gledališča, folklore in ostalih umetniških zvrsti. Zvrstilo se je približno 40 dogodkov na našem kulturnem tripu in sicer našteli smo, da je približno letos obiskalo približno 15 tisoč obiskovalcev, ki so prihajali iz vseh krajev, tudi iz drugih krajev Slovenije, iz zamejstva. Mislim, da je bilo tudi kar nekaj gostov, ki je prespalo in potem obiskalo naš festival. In mislim, da smo lahko zadovoljni in prav tako računamo tudi vnaprej. Program poletnega festivala Kulturni utrip poletja je zastavljen široko in nagovarja različne skupine ljudi. No, vsekakor pritegnejo različni dogodki, tudi amaterski dogodki, kot so recimo nastopale domače folklorne skupine, to je Nikola Tesla, Torbari in tudi še nekateri. Potem smo bili priča tudi dobremu obisku seveda teh znanih imen, kot so bili Alenka Godec in še nekateri. In posebej lahko menimo tudi, da Slovenci smo še vedno, lahko rečemo, nori na klapsko petje, nam je blizu in tu mislim, da je bil trg najbolj napolnen. Dobro so obiskani tudi, so obiskane otroške predstave, ki so rezervirane v sredah in mislim, da zadovolji velik krog občinstva. Na festivalu se redno predstavijo tudi domače ljubiteljske skupine. V program pa so vključeni tudi koncerti, sedaj že tradicionalnega mednarodnega festivala kitare. Podobnega koncepta festivala se lahko veselimo tudi drugo leto. No, plani za naprej, za naslednje festivale ostajajo približno v teh okvirih, ker mislim, da je poletni čas primeren, da je za vsakega nekaj. Izkazalo se je, da je ta pravzaprav formula uspešna. Ne smemo pozabiti, da je v poletni festival vključen tudi poletni oziroma teden kitare, mednarodni festival kitare, kjer zaznavamo drastično več obiska vsako leto, tako da smo morali pravzaprav preseliti iz Sazuja, koncerte iz Sazuja, kitarske koncerte iz Sazuja v Cerkev svetega Štefana, kjer je letos, se pravi, bila, skoraj vsi koncerti so bili dobro obiskani, cerkev bila skoraj napolnjena in prav tako zaključni koncert, ki je bil v glasbeni šoli španske kitaristke, tudi tukaj je bil obisk, smo bili prijetno presenečeni nad tem obiskom. Alenka Godec, Klapa Company, Toska Beat, Just Friends in mnogi drugi so torej letošnjemu poletju v Postojni pridali glasbeni pečat. Dobro obiskani večeri folklornih skupin so pokazali, da v Postojni radi pokukamo v plese in šege preteklosti. Ponedeljki so bili rezervirani za smeh ob stand-up komedijah, na svoj račun pa so z delavnicami in predstavami seveda prišli tudi najmlajši. Center mesta je tako s festivalom zares doživel pravi poletni kulturni utrip.